Majta Očar, čestitke za pričakovano zmago danes proti Bledu. Gre mogoče najprej čez tekmo, pričakovanje in pa kako vse skupaj potekalo. Najprej najlepša hvala. Vedeli smo, da smo boljši nasprotnik od Bleda, ampak nikakor jih nismo podcenjevali pred tekmo. Naredili smo video analizo tako, kot za vsako, pred vsako tekmo in vedeli, da bomo mogli iti na polno, da bomo to zmagali in to je to. Sedaj se tekme res sledijo ena za drugo, kako vpliva ta naporen, natrpan urnik? Ja, res je, velik tekem imamo zdaj v kratkem roku, tako da čim prej moramo iti domov, počiti, pravo hrano jesti in to je to, da smo redi za vsako tekmo. Naslednji nasprotnik je Katis Celovca, kakšne posebne priprave na tega nasprotnika? Ne, gremo tekmo po tekmo, na vsakega nasprotnika se pripravimo na polno in to je to, jutri moramo odnesti zmago. Maj, hvala. Hvala.